Se morda kdaj zalotiš, da si sama sebi največja zavora na poti do svojih sanj? Ja, govorim o tvojem notranjem kritiku, ki ima vedno nekaj za pripomniti. Kot da bi imela znotraj sebe neko svojo mini verzijo, ki te ocenjuje čisto vsak dan. In začne se že zgodaj zjutraj. Pogledaš se v ogledalo in tvoj notranji kritik začne: A resno? A s temi lasmi greš ven? In ta outfit, je to res tvoja najboljša izbira? Predno sploh stopiš skozi vrata, si že preplavljena z dvomi. Ampak, hej, tukaj sva, poglejva malo globje. Ti miselni vzorci in omejujoča prepričanja seveda od nekod prihajajo. Pogosto so kot tisti slabi zmenki. Nekdo te je prepričal, da si zaslužiš manj in ti si to sprejela kot svojo resnico. Morda si nekoč slišala, da prave dame ne zaslužijo preveč ali pa ne moremo imeti vsega. In tako te misli postanejo kot neka nepovabljena gostja na tvoji zabavi uspeha. Zdaj pa hočem, da si predstavljaš, da bi svojega notranjega kritika lahko zamenjala z notranjim navijačem. Kako bi se spremenil tvoj dan? Namesto kritike bi slišala: Poglej se, kraljica, ti to zmoreš, svet je tvoj oder. In namesto, da bi ti omejujoča prepričanja diktirala, kaj lahko in česa ne moreš, bi tvoj notranji zvočnik predvajal neko himno moči in samozavesti. Pa ti dam en primer. Predstavljaj si, da tečeš svoj vsakdanji tek v visokih petah. Ker ti je nekdo nekoč rekel: Tako počnejo to uspešne ženske. A na polovici poti zamenjaš in obuješ svoje bleščeče superge, ker kdo je rekel, da ne moreš osvojiti sveta v udobju in slogu. Naenkrat ne tečeš več, ampak letiš. Se pravi, pomembno je, da prepoznamo te saboterje in jim pokažemo vrata. Vsakič, ko tvoj notranji kritik začne, mu pokaži navijača. Naj tvoja moč in ženstvenost ne poznata nobenih meja. Svet je tvoje igrišče in pravila igre si postavljaš popolnoma sama. Vstaneš, otreseš prah in zablestiš. Ker ti to zmoreš, ker ti si to zaslužiš. Naj bo tvoj dan poln samoljubezni, smeha in ženske moči. Ker veš kaj? Ko ena od nas zasije, svetloba doseže vse nas. Navijam za tvoj uspeh.